Res velik objekt, ki propada. Malo strašljivo, malo šumi okoli.
Ja, to je pa spodaj. Je grozno za pogledati. Majne odmevi se slišijo. Tukaj. Hello. Kaj je bilo tukaj, Boga pitaj? Tako strašljivo je. Dobesedno. Nobene luči, nobene... In vse razpada. Tako strašljivo. Nahajamo se v zapuščeni tovarni IPOZ Trbovlje.
Evo, zadnje nadstropje.